Živijo, jaz sem Nejc. Pridite z mano pa si poglejte moje zgodbe. Trma. Te ima Nejc več kot jaz. Pa mislim, da sem eden bolj trmastih. To je izobraževalni film. Temeljna zmožnost, samoiniciativnost in podjetnost. Počeli smo vse živo, na tekme skupaj hodili, se pretepali. Ja, pogovarjali smo se ali o tekmah, ali o kakšnih pankurjih v Metelkovi, kako bi na Metelkovi kakšen problem naredili zvečer, ker nam je bilo dolgčas. Nič se nismo pogovarjali v prihodnosti. Da pač samo tisti dan oziroma večer je bil pomemben. Ker sem bil pač tudi jaz takrat zabrit in ker sem pač nosil tako jakno, so pač fanti me vzeli med sebe in so pač rekli, ok, boš z nami in to je to. Zdaj, če ti bo kdo karkoli rekel, karkoli težil, ti kar nam povej, pa bomo skupaj rešili ta problem. Danes gledam na to nazaj kot pač neko hudo stvar, ki pač se ne želim spominjati in pač bi raje videl, da tistega, kar je bilo, takrat sploh ne bi bilo. Vem, da je bil del neke čudne družbe, netolerantne družbe, ne? Potem pa zdaj, ki ga pa zdaj spoznaš, je pa čist druga oseba glede tega, toleranten, solidaren. Ko sem stopil čez vrata Boba, me ljudje niti niso gledali po stran, ampak sprejeli, da se poznamo že zadnjih 20 let. Njegovi pomembni preukreti so sam prihod. To on vedno znova rabi priti nekam, zato rabi ogromno časa, ampak pride na polno. Tako da to, da je prišel, je njemu zamenjalo življenje. Ja, reagiral sem tako, da v bistvu na nek zelo igriv način sem z nekim zafrkavanjem mentorjev pač zadevo majčkeno poživil. Drugi preukret je spor z mano, ne? Ker on je stalno iskal moškega, ki bi bil njemu lik in ki bi z njim začel tekmovati, ne? In jaz pač v ta proces nisem hotel vstopiti, ker je bil racionalen, brez čustev in dok se midva nisva skregala o tem, ja pa povej, kaj te teži, ne? Ni bilo premika. Matjaž je zelo hudo reagiral na to moje vedenje in v bistvu je tudi v mentorski skupini bilo že nekako govora, da pač bom odletel iz skupine, ampak sem ga nekako skozi nek pogovor, ki sva ga imela, mi ga je uspel prepričati, da ja, jaz nisem tako grozen, ampak da sem pripravljen tudi nekaj narediti za to, da pač gre nekaj v boljšo smer. Tako da v bistvu me je na nek način preizkušal in mi je dajal neke naloge in v bistvu videl, da sem nekako kar sam hotel prevzeti to pobudo in od takrat naprej je bilo pa v bistvu samo še navzgor. Tako kot ima vsak delodajalec rad, da se njegov delavec sam dokaže na neko delovnem mestu in da sam pokaže neko zanimanje za neko delo, tako sem v bistvu tudi jaz tukaj prevzel neko vlogo. Zna z ljudmi delati, da jim pač ponudi
ne 2, ampak 3 priložnosti, da se dokažejo. Pa še kaj bi se našli. Tretji premik je bil pa njegov osebni projekt. Prvič stopiti v nek izobraževalni proces, ki je bil zunaj naše hiše in v bistvu nekako priznati, rabim se učiti. Takrat sem začel spoznavati, da v bistvu neko neformalno učenje ni nek bav, kot šola, ki si nekdo predstavlja, ampak v bistvu zna biti zelo zanimivo preko nekih energizerjev, preko nekih iger, kako ti spoznavaš neko določeno znanje. Kot sošolca sem ga prepoznal, da je ustvarjalen, zelo zanimiv človek in zmeraj gleda v prihodnost. Dobro sem se počutil na šoli in vse, pa so se pač začele težave, ker se je pač tudi moj brat vpisal na to šolo in je imel že na samem začetku dosti problemov s tako imenovanimi južnaki. Ja, pač malo je bil izgubljen, ni vedel, na koga naj se tako obrne. Tako da sem v bistvu sam šel, brez vednosti staršev, šel v šolo in pač podpisal oziroma zahteval izpisnico, jo podpisal, se skregal z razrednikom in odšel. Pač tudi neki problemi doma, starši smo se kregali. Pač tudi prijatelji so me majčkeno drugače gledali, ker sem pač tudi nekako zamenil družbo. Tako da, ja, pač vse skupaj se je začelo kopičiti. Ta družba, s katero sem se družil med srednjo šolo in po koncu srednje šole, mi je pač od začetka zelo veliko pomenila, ker smo pač skupaj prebili veliko časa. Je čuden občutek, ko te ljudje po stran gledajo. Točno to druženje s skinheadi in popivanje in zabijanje vsega svojega časa, to se mi zdi bila moja najnižja točka. Ker se naj vrnil pač na pozitivno stran, sem ga jaz še dodatno malo spodbujal. Ja, v bistvu nek prelom je bil glih en pretep, ki pač mi ni bil všeč, ko je en kolega nekemu neznancu dejansko skoraj skakal po glavi. Tako da tisto je v bistvu mene nekako odvrnilo do vse te scene. Pa seveda je tudi Sara zanosila in takrat sem potem rekel, dosti je šolo in to je to. Moje prvo delo je bilo v neki trgovini, kjer sem zlagal robo na police. In že od samega začetka me je zanimala nekako trgovina. Od začetka je bilo zelo težko, se pravi cirka prvi mesec, ampak po kakšnem mesecu sem pa v bistvu zahteval oziroma želel še več, tako da sem delal tudi po 10-12 ur dnevno. Ampak tudi izpopolnjuješ svoje znanje v angleškem jeziku, to se pravi nekako razvijaš svoje ključne kompetence. In so me pač drugi ljudje na tržnici tudi spraševali, ja, pa imam tujca, mi lahko pomagaš pri prevodu, rad bi mu nekaj prodal, pa mu ne znam, ker se ne znam pogovarjati z njim. Tako da sem v bistvu tam tudi začutil, kot da sem nekaj pomemben, kot da lahko nekomu nekaj ponudim. In v bistvu s tem se je pač začelo tudi potem naprej vse skupaj razvijati. Sem nekako tudi takrat že razmišljal, da bi odprl nek privat, ampak sem rekel, ja, kakšni so potem drugi stroški in sem začel brati tudi kakšen zakon in sem videl, ja, pa je treba to plačati, pa je treba davek plačati, pa je treba neke prispevke plačati, pa zavarovanje si moraš sam plačati kot občan. Tako da sem v bistvu rekel, to je pa zaenkrat še malo prehudo, mogoče bo to naslednji korak, ampak za zdajle ostanemo tukaj. Priložnosti za delo iščemo vse življenje. Svoje priložnosti najpogosteje razvijemo kot zaposleni, včasih pa nas zamika, da bi se preizkusili kot podjetniki in nekoč morda celo sami ponujali zaposlitev drugim s podobnimi interesi. Sodobni svet postaja velika povezana vas in s tem se odpirajo tudi vaše možnosti, da stopite na pot podjetništva in tako uresničite svoje skrite želje. Vsakdanje življenje od nas zahteva novo znanje, nove izkušnje, nove kompetence. Vse bolj pomembni pripomočki postajajo računalnik,
digitalni fotoaparati in pametni telefoni. Vse več rabimo tujega jezika. Več moramo sodelovati z drugimi in se povezovati, ob tem pa spoštovati drugačnost. In vsak dan seveda iščemo priložnosti, kako svoje znanje unovčiti. Sodobni svet ponuja in hkrati zahteva nova znanja. Najbolj ključna so zaobjeta v 8 temeljnih zmožnostih. Samoiniciativnost in podjetnost je v vsakem izmed nas. Samo najti je potrebno lastno znanje, ki za nekoga pomeni rešitev. To je skupek več lastnosti, ki se pokažejo kot zmožnost, da uresničimo svoje cilje in zamisli. Vsak mora obvladati materni jezik. Brez tega se bomo težko znašli v sodobnem svetu. Tudi osnove tujega jezika nam rešijo marsikatero težavo v življenju, vsaj na počitnicah. Matematična kompetenca in osnovne kompetence v znanosti in tehnologiji govorijo o računanju in trendih v tehnologiji. Redko kdo lahko danes živi brez uporabe računalnika. To znanje zaobjema digitalna pismenost. Koristno je spoznati, kako se sami najlažje učimo. Povezovanje je tisto, kar nam prav tako marsikdaj olajša življenje. To so socialne in državljanske kompetence. In še temeljna zmožnost, kulturna zavest in izražanje. Zaobjema ustvarjalnost, umetnost in kulturo v najbolj splošnem smislu. Prvič sem opazila, da je Nejc podjeten fant, ko je prišel v skupino, kjer smo izdelovali lutke. To je zame Bob, mislim. Tukaj v bistvu dobiš res ves support, vso podporo. Posvetimo se temeljni zmožnosti samoiniciativnost in podjetnost. Kadar imamo dobro razvito to temeljno zmožnost, se lahko pohvalimo, da kar dobro poznamo lastne potenciale in jih tudi znamo uporabiti pri svojih ciljih. Imamo željo samostojno uresničiti lastne načrte, brez navodil nadrejenih. Znamo pravilno presoditi priložnost in sprejemamo različna tveganja. Obvladovanje samoiniciativnosti in podjetnosti od nas zahteva posebna znanja. Znamo ugotoviti, kje smo šibki in v čem smo res dobri, boljši od drugih. Kako izluščimo naše konkurenčne prednosti? Brez poznavanja osnov gospodarstva ne bo šlo. Pri izvedbi podjetnih idej se na začetku naslonimo na svoje prijatelje in znance. Naprimer, lahko nam pomagajo pri prodaji izdelka ali storitve. Podjeten posameznik je organiziran, ima pregled nad svojim urnikom, predvsem pa načrtuje svoje aktivnosti. Samoiniciativen in podjeten človek ve, zakaj je treba tudi v zasebni dejavnosti spoštovati nenapisana pravila, se držati dogovorov, biti pošten, skrbeti za šibkejše, se zavedati pomena dobrih medsebojnih odnosov pri poslu in tako naprej. Prisluhnimo Nejcu. Če znaš nekaj tržiti, če znaš nekaj prodati, se pravi, da iz neke nule ustvariš nekaj. To zame pomeni biti podjeten. Verjetno je potrebno neko zaupanje od ljudi, kot smo mi mentori, starejših od sebe. Motiviranje za vse, kar se mu zdi, tudi za stvari, ki se mu ne zdijo najprej dobre. In tudi kot vodja ekipe, male ekipe v skupini se je izkazal tako. Ja, odvodil je cel proces dela lahko. Ja, Nejčevo samoiniciativnost je preletela z neba. Mislim, to je bilo tako, kot je on z neba padel, tako je tudi ta samoiniciativnost z njim takoj padla. In on je v bistvu prvič, ko je bilo treba se usesti, bil v akciji, da on hoče pa kaj več in da treba migati. In to je on, to je on. Ja, ampak to so definitivno mladi hišni prijatelji, na kaj sem najbolj ponosen. Takrat pa seveda kreativnost pride in sanje začnejo rasti in ja, te potenciali se izrazijo. Zakaj? Zato, ker je v bistvu socialna podjetniška ideja, pri kateri sem tudi sam sodeloval in jo soustvarjal, in zato, ker se v bistvu cel projekt odvija v lokalni skupnosti Savsko naselje. Je pač neka moja lokalna skupnost, v kateri sem od rojstva. A kaj veš, kaj se kaj dogaja? Ja, gradice bojo naredili pa vrt, da bojo lahko sosedji sedili zelenjavo, sadje, kaj se. Slišim, ja, da ena skupina mladih poskuša organizirati pa ščistiti tele prostore okrog, zato da bi se takile, kakor ti, boljši igrali pa zabavali. A ti si organizator? V bistvu eden izmed organizatorjev, ja, ki smo organizirali to. Kako se ti pa zdi? Kako se mi zdi, ja, super, čistilna akcija poteka neko
gredico postavljamo, še malo bomo začeli palačinke peči, no, tako da super. A vi ste prišli kaj pomagati sem? Ja, smo že pomagali, malo smo na hribu čistili, zdaj bomo pa še kaj. Ježiku, mi čakam palačinke, kdaj pa bojo? Ja, odvisno, kdaj bomo nehali čistiti, pol bomo požar požgali pa spekali kakšno. Gospodič, ki nam je predstavil to idejo na naši četrtni skupnosti, se mi zdi zelo v redu, zelo pametna. Vsekakor je pa seveda potrebna tudi podpora širše javnosti in pa to nekako spromovirati, oglaševati. Živjo, kaj delaš? Živjo, ne razumem slovenski, teda ne govoria malo. Mais je peux vous dire un petit mot en français, c'est une super journée et j'espère qu'on va tous s'amuser. Delamo tako dvignjeno gredico, zdaj jo bomo najprej sestavili, okrog obrnjeno, pa jo bomo pa tamle postavili, ker fantje za temelje kopljejo. Ko gre? Tako po planu. So že kaj pojedali? Čakamo na palačinke, mislim, da bo to najboljše. Sem že zelo lačen. A res? Res? Podjetnost ti lahko prinese veliko veselja, veliko zadovoljstva, v končni fazi tudi nekaj financ. Zdaj, čisto odvisno, a se projekta lotiš sama, a se projekta lotiš s prijatelji, s nekimi delodajalci, čisto odvisno, ampak definitivno ti pa lahko omogoči nek kruh oziroma nek vir prihodka, ki je lahko stalen, tako da imaš zabavo, imaš veselje, imaš vse. Vsekakor je v vseh procesih Nejc srčen, ve, kaj hoče, ve, kam gre pot. Ta naš socialno-podjetniški projekt je v bistvu pomoč celotni lokalni skupnosti in je nekako povezovanje mladih s starimi, to se pravi medgeneracijsko povezovanje. Seveda so zavore, predvsem kadar je treba nabirati znanje, kadar je treba pobrskati, kadar je treba se usesti, kadar proces ne da rezultatov takoj. Zdaj, nekega mladega, ki v bistvu ima polno rit vsega, ki mu starši vse prinesejo, definitivno zanj ni podjetnost, ker bo rekel, po prvih 15 minutah je meni se ne da več, se bojo ta stari mi plačali za to. Zdaj, nekega mladega, ki se pa bori za kruh oziroma ki se danes bori za neko preživetje, pa mogoče je to neka tipka za zagnanost, v kateri bo prepoznal samega sebe in bo pač samega sebe tudi rinil naprej, da pač sprovede neko zadevo od začetka do konca. Da se podjetnost plača, vidiš takrat, ko v bistvu samo sebi daješ neka potrdila oziroma ko ti drugi ljudje dajo neka potrdila, znaš poskrbeti ne le zase, ampak tudi za nekoga drugega. Kljub temu, da sem pač elektrošolo pustil, imam v načrtu izdelati neko elektrokolo, se pravi na nek električen pogon. To je zaenkrat še visoko v oblakih, ampak ja, če bom rabil neko pomoč oziroma nekega arhitekta, da mi pomaga zdizajnirati zasnovo za ta kolo, seveda bom tudi to uporabil. Z Nejcem sva začela sodelovati v tistem trenutku, ko je on želel svojo idejo spraviti v življenje, in sicer v material, v obliko. Ko je Meta prišla, pa mi je Matjaž rekel, ja, Meta imaš tukaj, dej, pej dol v klet, pa malo razloži ta projekt. Pač povej, zakaj v bistvu rabiš neke škatle, a ne? Sva pomalo brainstormala in ugotovila, da je pravzaprav najbolj simpatično bi bilo zbirati star papir s pomočjo starega papirja. Sem mi povedal o projektu Mladih hišnih prijatelji in sem mi pač tudi rekel, da bi rad neko tako simpel zadevo, ki se jo da tudi na neki ulici sestaviti. Odločila sva se, da bi bil pravi izziv sestaviti tak nabiralnik za papir brez kakršnihkoli veznih sredstev, se pravi brez ene kapljice lima. Seveda, ker je arhitektka je pač dala neke zamisli, kako bi v bistvu zadeva bilo dobro, da stoji. Treba je ugotoviti, kakšna je primerna debelina kartona, koliko plasti lepenke je potrebno skupaj sestaviti. Meni je bilo super, še posebej z neko tako žensko delati, ki je izobražena, ki točno ve, kakšne dimenzije in vse. In potem je tudi Nejc kasneje še sam pravzaprav izbrusil vse dimenzije pa stike in tako naprej, tako da je potem on končen načrt sam narisal. Da ti je nekdo pripravljen tako pomagati pri nekem projektu, ki si ga štartiš same nule, mislim, res vsaka čast.
Ampak kar je pa z vidika konstrukcije še bolj pomembno, je pa to, da nama je z Nejcem uspel pravzaprav sestaviti kos pohištva, nek že prav arhitekturni element v prostoru, ki se ga da enostavno razstaviti in prestaviti na drugo lokacijo. V bistvu z začetka mi je bilo čisto vseeno, ker sem pač pustil šolo, ampak pol sem pa rekel, ja, moram nekaj narediti, tako da takoj, ko bo čas, takoj, ko bo denar za šolo, pač grem nazaj v šolo. Definitivno je to nek šok, ko se pač postaviš pred nekim zidom, oziroma ko se srečaš z realnostjo, da pač moraš sam živeti, oziroma da moraš zraven mogoče še preživeti neko svojo družino. Verjetno je bila tudi to pobuda kasneje za neko podjetnost oziroma za neko večjo zagnanost, da je pač treba nekaj narediti, ker sem še zdaj tazga mnenja, da pač neka družina mora ostati skupaj, ne da je mati samohranilka oziroma oče sam. S Saro, ko je v bistvu zanosila, sva bila stara ona 17 let. Ja, se je bližala 18, jaz pa v bistvu 19, skoraj 20 že. Neka taka izkušnja te nekaj nauči, pač da moraš gledati na vse prihodke, ko pridejo, in na vse odhodke, ki jih daš ven. In pač tudi, da nekako usklajuješ oziroma računaš, kako se v bistvu stane iz meseca v mesec ali boljša ali slabša. Tisto, kar te ne ubije, te ujača, tako da sva stopila korak nazaj, sva nekako premislila. Ja, za Tijo bi si želela, da bi živeli skupaj kot družina, da bi se imeli radi, da bi se imeli lepo, pa da Nejc ne bi toliko veliko delal in da bi več časa preživel z nama. Je v bodoče imamo načrt, da se nazaj preseliva skupaj oziroma da naprej zaživimo kot družina. Ampak zdaj zaradi nekih okoliščin oziroma mogoče zaradi nekih finančnih razmer pač to ni mogoče. Nejc kot očka je zelo pozoren, se ji posveti, skupaj, ne vem, plešeta, pojeta, se igrata, zvečer skupaj zaspita. Vidi se, da jo ima ful rad. Meni osebno je bilo od začetka tisto, wow, imam otroka, šok, kaj zdaj. Ampak potem sem pa s časom malo spoznaval in videl, da ima dosti mojih vrstnikov tudi otroka. Sem rekel, ja pa si, pač mlajši si, prej imaš otroka, več veselja imaš, več energije imaš, več mu lahko daš. Sej otrok ne rabi denarja, rabi samo nek objem. In tle v bistvu lahko motiviraš edino z likom, edino s tem, kar si, kako vstopaš, kako delaš. Je v bistvu kot nekega vzornika gledam Matjaža, ampak tudi on se v bistvu iz dneva v dan uči. Ravno pri njem je ta specifika, da je fajn, da je zraven, je fajn, da to doživlja, zato ker to zna nekako tudi potem ponavljati v svojem življenju in tudi s svojimi sodelavci in tudi prenašati to naprej. Jaz definitivno pri njemu počudujem nek način govora oziroma nek način sporazumevanja. Vedno, kadar je treba nekaj zares narediti, je tle, je poln, je brez obveznosti, je skratka samo on v popolnosti. Moraš imeti neko zagnanost in moraš imeti neko vizijo, da v bistvu neko stvar realiziraš. To se pravi, da greš od ideje do izdelka, ne da v bistvu ostane pri ideji. Zdaj, za vse, ki bi hotel se spuščati v neko socialno podjetništvo oziroma v podjetnost, pač je nasvet čisto preprost. Zdaj, če si pripravljen delati 24 ur na dan, 7 dni v tednu, potem je to zate prava pot. Res je, da je to pot, ki je trnava in ki boš mogoče pol leta, eno leto delal cele dneve, pa potem 8 ur na dan, lahko pa greš k nekemu delodajalcu, ki boš mogoče od začetka delal 8 ur na dan, kasneje 12 ur na dan za isti denar.
tako da odločitev. Je bilo v redu? Ok, za konec bi povedal pa samo še tole. Jaz sebe čez 10 let vidim bolj uspešnega v socialnem podjetništvu in na večjih projektih. Kako se pa ti vidiš? Ponovimo na kratko, kaj smo izvedeli o samoiniciativnosti in podjetnosti. Samoiniciativnostjo in podjetnostjo lahko uresničujemo naše zamisli. Sami iščemo rešitve in dajemo predloge. Pri tem moramo realno presoditi, v čem smo res dobri in kje nam znanja primanjkuje. Tveganje je pri uresničevanju novih zamisli nujno. Podjetnost je povezana z gospodarsko klimo. Moramo se čim prej seznaniti z osnovami gospodarstva. Samoiniciativnost pomeni, da smo sami svoj šef. Vsak korak moramo sami načrtovati in se kar se da držati načrtovanih rokov. Prijatelji in znanci so za uspešnost naše ideje zelo pomembni. Brez njihove opore nam bo težko uspelo. Pomembni so naši pogajalski in prodajni talenti. Brez skrbi, tega se lahko tudi priučimo. Samoiniciativnost in podjetnost se kaže tudi v širšem okolju. Gre za osebno aktivnost, ki ima socialne učinke. Kot smo videli, je želja, da zastavljen cilj dosežemo, najpomembnejša. Čeprav boste naleteli na ovire, ne obupajte. Nejc, želim ti veliko sreče pri projektih še naprej. Ja, jaz mislim za Nejca, da bo mogel dosti spremeniti, dosti stvari temeljito spremeniti v življenju, ne? Ampak menim, da mogoče najhujša stvar, ki ga čaka, je to, da bo zaslužen denar znal obdržati v svojem žepu in z njim modro ravnati, dokler ne bo prišel nov zaslužek. Želim, da boš tudi veliko časa posvetil svojih hčerki in punci, tako da uživi. Sam še tako naprej, pa resnično upam, da bomo še dolgo sodelovali skupaj. Nejc, ker drugič me povabiš na kakšne stvari, povej točno, kaj so. Točno. Sledi svoji strasti, svojim sanjam. Zagotovo je to pot do tvojega uspeha. Nejc, rekel bi ti, da upam, da bo do konca življenja dobra prijatelj.